Poglejmo si sedaj, kako bi sestavili en problem, ki se mu reče Fibonacčevo zaporedje. To zaporedje je sestavljeno tako, da je vsak člen vsota prejšnjih dveh zaporednih členov. Torej, za Fibonacčevo zaporedje potrebujemo poznati število členov, zato bomo izbrali tukaj kontrolo, ki bo povedala, koliko členov zaporedja hočemo videti. Izbrali bomo, da je tipa integer. In pa sestavimo polje, rekli bomo tule array, in v to polje bomo dali eno število kot indikator in bomo lahko prikazali določeno število členov tega zaporedja. Tudi polje samo je lahko integer 32, ker gre za cela števila. Fibonacčevo zaporedje bomo računali v porganki. Takole. In število iteracij, seveda število izračunov, bomo prepeljali v število iteracij zank. Fibonacčevo zaporedje bomo hranili v polju. Zato bomo skušali iz polja prebrati določeno vrednost, jo sešteti in zapisati nazaj. Polje samo imamo na voljo tukaj. Če želimo sproti gledati, kako se gradi Fibonacčevo zaporedje, moramo tudi samo polje dati znotraj porazanke. Zato, da lahko preberemo vrednost iz polja, potrebujemo nekako kopijo te strukture polja, zato da lahko vanjo v istem programu pišemo in beremo. Kopijo katerekoli spremenljivke dobimo tako, da z desno kliknemo in izberemo opcijo Create local variable. Create local variable da kopijo spremenljivke in v to kopijo lahko pišemo, iz nje beremo. In v naši for zanki bomo iz te kopije brali change to read. Na to potrebujemo v tej for zanki prebrati dve vrednosti iz polja. Branje vrednosti iz polja, posameznih vrednosti, dobimo z funkcijo array subset. Če želimo prebrati samo eno vrednost, je dovolj index array. Array subset vrne lahko cel odsek polja, medtem ko index array prebere samo eno vrednost. Zato bomo izbrali kar index array, polje bomo prebrali, prikazal bom še napis, zato da vemo, za katero funkcijo gre, in prebrati moramo v bistvu dve vrednosti iz polja in jim sešteti. Jaz lahko index array spodaj vplivam in povečam določeno število komponent ven, zdaj bom prebral dve, te dve bom moral sešteti. Rezultat tega bo dodan k polju, zato ne morem te vsote direktno v polje peljati, ampak moram dodati še funkcijo buildArray, ki k obstoječemu polju doda novo vrednost. Ta funkcija lahko tudi združi več polj skupaj, lahko pa k obstoječemu polju, to je to, doda novo vrednost zraven. In to shrani v novo polje. Težavica je, da mi moramo določeni dve vrednosti prebrati iz polja, ne katerikoli. Če ne podmežem ničesar na te dva vhoda, potem imam na voljo samo ničto in prvo vrednost, se pravi na položaju nič in ena. Tukaj not v indeks pripeljem dejansko vrednost, torej položaj oziroma indeks vrednosti, ki jo želim prebrati. Vrednost, ki jaz želim prebrati, bo ničta, ima ita in i plus prva. Ita vrednost in i plus prva vrednost.
Če i začne z nič, bo to ničta in prva, naslednja iteracija bo prva in druga in tako naprej. Edino, kar mi preostane, je še prvi dve vrednosti tega zaporedja sta nič in ena. Polje pa je prazno. Zato moram na začetku programa to polje inicializirati. Ker prej bom tole lokalno spremenil, ko jo potegnem ven iz forzanke, izbral ten vanjo pišem in kreiral konstanto. To je konstanta polja, prva vrednost ne bo nič, druga ena. Vrstni red izvajanja seveda zdaj ni določen, ker ta del programa ni z nobeno žico povezan s tem. Kar pomeni, da se lahko ta del kod izvaja neodvisno od tega in vrstni red ni določen. Jaz pa želim najprej izvesti to, na to pa ta del. Zato potegnem to žico noter. Takole. Sedaj se bo tale forzanka začela izvajati šele, ko bo veljaven podatek prišel na njen vhod. Tudi je indexing se vklopil avtomatsko, glede na to, da ima ta polje samo dva elementa, bi se ta forzanka izvedla samo dvakrat. Zato jaz tu indexing izklopim in s tem ta zanka nima več informacije o tem, kolikokrat ne se izvede na podlagi indeksiranja, kar vrsta polje se bo zdaj preneslo direktno v forzanko. Če sedaj ta program poženim, izberem 20 členov zaporedja, program deluje.